Spoštovane in spoštovani, drage sodržavljanke in sodržavljani. Po zgledu kolegov Marjana Šarca, Jonasa Žinaršiča, Simona Zajca, Bepeja Grila, Volodimira Zelenskega in mnogih drugih, tudi sam sem se odločil za to klasično pot iz komedije v visoko politiko. Zato danes najavljam kandidaturo za predsednika Republike Slovenije. Zadnje čase pospešeno delam tako na kampanji, kot tudi na izjemno pomembnem videzu zaskrbljenega predsednika, ki nam je znan tudi od našega aktualnega predsednika, kaj ne? Toda, šalo na stran, naj se vam predstavim na kratko. Jaz sem družinski človek, rad imam družino, tudi svojo. In vsakemu priporočam in želim, da bi imel vsaj eno. V kandidaturo me je prepričal širok krog ljudi, žena in mnogi drugi. Zato prosim, da se mi 23. oktobra pridružite z mislijo, da sem nekoč sicer komik in komedijant, sedaj pa čisto nekaj drugega. Ampak tudi takrat ni šlo nikoli samo za aplauze in nastope, ali pa ta umazani denar. Ne, šlo je za smeh, za dobro voljo in povezovanje. Sopovezujmo se tudi 23. oktobra. Se vidi. Kat! Je bila dobra, ne? Ma ja, je bilo, ampak ti resno misliš, ali? Ja. Pa si ti kaj pomislil? Kaj vse predsednik dela? Pa se kaj pomislil, pogooglal sem vse živo, staj. Pogooglal si, koliko si pogooglal? Včeraj eno uro, preočerajšnji dve. In ti bi se šel to? Ja! Zakaj? Ker je fajn, stari, biti predsednik, a ni fajn. 5 jurjev na mesec, da so normalni, staj. Pa ti veš, kaj vse moraš narediti za teh 5 jurjev? Približno vem, ja. Pa imaš sprejeme. Imaš gostovanja, potuješ, veš kak sovražiš letet? Ja, malo je že, ampak se večinoma samo nekaj rokuješ, no, vse bo šlo. Pa ko so volitve, mava špil, to si pomislil? Prosim? Špil mava, ko bi mogel biti ti v štabu. 23. Ja. Mava špil? Ja. Kje? Gornja Radgona. Koliko daje? 700 po glavi, pa potne. 700 vsak. Plus potni. Pa tam dajo vedno za jaz dobro ful, ne. Tam se pa Radgona, pa Prlekija, pa Prekmore, tam se je. Lih 23. A, pizda, mace. Dobro, pol pa nič. Zdaj so to že posnela. Dobro bom, kar pustim s njima, pa boš zrezal ta del ven, ne. Boš, to se, če je šlo live, bomo, moram dati odpoved, ne. Ja. Uradno, aha, ok. Pa ne, pa se lahko daj drugič, lahko te... Ne se ured, sve. Spoštovane in spoštovani, drage sodržavljanke in sodržavljani. Zaradi osebnih razlogov sem se odločil odstopiti od kandidature za predsednika Republike. Ugotovil sem, da je visoka politika trd oreh in da zaenkrat to ni zame. Pa kdaj drugič? Se vidimo.